časi naredili en velik krok, se prijeli za roke in pozdravili. Je vedno nasmejan, hodim šolo zdravja, razgiban sem krčan. Hodim šolo zdravja, razgiban sem krčan. Ker si srečen in ko srečo rad bi še delil z nekom, ker si srečen in kromlinček zavrtiš. Ker si srečen z lastovico poletiš, ker si srečen z lastovico poletiš, ker si srečen in po srečo rad bi še Mi gremo veliko krat na Šentvid. Nekateri Brežičani večkrat na dan. Ampak tako kot bomo danes šli, ne, pa ne gremo vedno. Ker se bomo še nekaj o tem našem Šentvidu naučili. Tudi mi, ki gremo vsakič, ne, ne razmišljamo o zgodovini, o tem, kdo je zgradil to cerkvico. In Divica nam bo zdaj nekaj za začetek prebrala, kar je naš Ernest napisal. Se je zelo potrudil in je za vsako skupino tudi potegnil iz različnih virov, tako da bomo imeli poleg športnega, družabnega, še izobraževalno srečanje. Ne? Čateš ob Savi. Ime je kraj dobil po bajoslovnem bitju Čateš. To je bil škrat. Na pol človek, na pol kozo. Ki je znal ljudem, če je bil dobro volje, pokazati, ki naj kopljajo, da bojo prišli do izvira, kjer je voda. Izvirov je pa v tej okolici kar precej. Govoreči kipec Čateža vidite va, lahko v avli zimske termalne rivijere Term Čatež, kot so Čateškim, zdaj po novem reče. O nastanku naselja, o letu nastanka naselja, ni zanesljivih podatkov, se pa v cerkvenih spisih kot pražupnija prvič omenja
leta 1323. Nekakšno središče Čateža predstavlja poznobaročna župnijska cerkev svetega Jurija iz leta 1833, ki je zatem doživela še nekaj dozidav in prezidav, iz 19. stoletja izhaja tudi njena oprema. Domneva se, da je na istem mestu imela tudi dosti starejšo prednico. Župnija od ustanovitve nekaj novih škofij leta 2006 sodi v Novomeško škofijo, predtem pa je sodila v Ljubljansko. Župnik Jože Pacek je razgledan mož, avtor več publikacij, svoj čas je s pismi bralci v srednje slovenske časnike večkrat odzival na aktualne dogodke v domovini, zadnje leta pa se je zaradi ljubega miru, kot sam pravi, temu odrekel. Sodi med redke župnike v Sloveniji, ki predstojniki naselijo. V Čatežu službuje že 40 let in tu je on doma. Smo na parkirišču nekdanjega motela Petrol, zgrajenega leta 1972. Motel je zaradi prostorne restauracije ter glasbeno-plesnih dogodkov tedaj predstavljal enega od središč zabavnega življenja v občini in regiji. Zaradi modernizacije poslovanja so ga porušili v začetku 21. stoletja. Zdaj tu stoji nekoliko manjša, a še vedno zadosti prostorna benzinska postojanka. V 60. letih je na tem mestu ležala atraktivna dirkaška proga za motokros. Prav tu, kjer stojimo, je bila vzpetina, na katero so se motoristi pognali takoj po štart. Zaradi gradnje motela so jo zrovnali. V zimskem času je bilo to smučišče. Pa da še povem, tukaj je bilo moje prvo delovno mesto. Na Čatežu v Savi sta bila rojena prvoborec, partizanski komandant, general in narodni heroj Vlado Ambrožič Novljan, oče televizijca Vlada Ambrožiča, ter slikar Vladimir Lamut, po katerem se imenuje likovni salon po Kostanjevici na Krku. Še malo o pohodu na Šentviško goro. Ljubljančani se nam posmehujejo, ko jim pravimo, da smo se povzpeli na 386 metrov visoko Šentviško goro na Čatežu ob Savi ali kot domače na Šentvid oziroma Sveti Vid, kar je pravzaprav ime cerkvice na Šentviški gori. Ljubljana namreč leži le nekaj 10 metrov nižje od našega vrha, do katerega ne moreš drugače priti, kot da si zasopihan. Z vrha se razteza čudovit razgled na Brežice z okolico, po dolini se vijeta reki Sava in Krka, v ozadju seže pogled do pogori Orlica in Bohor, ob prav lepem vremenu pa še dlje. Do vrha, do cerkvice svetega Vida, vodi več poti, daljših in krajših, bolj strmih in manj strmih. Ob poti nas spremljajo energetski vrtinci, ki delujejo na nas, če smo sproščeni in pravilno dihamo, kot se učimo v šoli zdravja, zelo blagodejno. Nekaj teh točk bomo obiskali, zaradi njih je pot na Šentvid dobila tudi ime Čatežka energijska pot. To bi bilo to, kaj več pa bolj pri cerkvi.
Ja se tu primankuje še. Ja, sama ravnina. Vendar je v resnici dosti starejša. Sodeč po arhitekturnih oblikah izvira še iz romantike. To je evropski umetnostni slog, ki je prevladoval v času od 11. do 15. stoletja. Zvonik so zgradili v začetku 19. stoletja. V njeni bližini, vsega nekaj 10 metrov proti vzhodu, je nekoč kot del cerkvenega kompleksa stala še. V bližini vsega nekaj 10 metrov proti vzhodu je nekoč kot del cerkvenega kompleksa stala še cerkev svetega Janeza Evangelista, od katere ni ostalo ničesar ohranjenega. Razen dveh manjših kipcev angelov po drugi svetovni vojni ni bilo ohranjeno tu nobene opreme cerkve svetega Vida, saj je bila povsem izropana. Danes jo krasijo slike domačega ljubiteljskega slikarja, čatiškega gostilničarja Franca Lesa, nedavno preminulega pred nekaj leti. Pred leti je bila cerkev razglašena za kulturni spomenik lokalnega pomena. V njeni okolici naj bi domnevno obstajala do sedaj še neraziskana prazgodovinska naselbina. Sveti Vid je sicer eden najbolj čiščenih svetnikov na Slovenskem, o čemer pričajo številne njemu posvečene cerkve, na katere segajo celo v začetke krščanstva na naših tleh. Pa še malo o nočni pohodi, na Šentvid. Posamezniki in skupine nekajkrat na leto organizirajo tudi nočne pohode z baklami na Šentvid. Najbolj obiskana sta božični in silvestrov pohod. Res je, nekateri v novo leto stopijo ravno ob tej cerkvi. Penino in kozaci prineso seboj v nahrbtnikih, za pecivo poskrbijo do drog kot domače žene. Za ostale nočne pohode kar tako, večkrat poskrbijo v Brežiškem mladinskem centru. Znani so tudi dnevni pohodi bosonogih v organizaciji brežiškega muzikanta Lojzeta Ogorevca. Bosi, bosonogi, ja. Cerkev ima pa še eno znamenitost, zvon želja. Ker je stari počil, je čatiški župnik Jože Pacek 18. junija 2017 na Vidovo nedeljo blagoslovil novega. Za njegovo vero vsakodnevno potegnejo mnogi obiskovalci, od domačinov do turistov, ki obiskujejo bližnje čatiške toplice. Poskusite to tudi, morda se vam kakšno želje zares uresniči, vendar tista v večji modosti sigurno ne
Tam mam, ko se tam slečemo, mam pa ključ ven.
Slovenija.